Punce živijo in dobrodošli v videu z mojim glasom. Anže je bil čist ponosen, naj vam povem, čist vesel in tak prav, ponosen je prava beseda, ker sploh zaradi tega, ker ste ga vedko dobro sprejeli v smislu s pozitivnimi komentarji, tako da hvala za vso ljubezen, v glavnem, ko ste mu polepšali tist večer, skozi čekiro, koliko je že ogledal, tako da super, da vam je bil ta video zelo všeč in danes nas čaka še en poseben video, če lahko tako rečem, ne vem, če bo poseben, upam, da vam bo všeč. Glede na to, da bom čez dober mesec stara 26 let, torej zdaj sem še 25, ampak kaj bom en let starejša, sem se odločila, da vam danes povem 26 zanimivih dejstev o človeku, ki sedi zdaj tukaj pred kamero za vas. Zna biti zabavno in najboljše, da se kar lotimo dela in pogledamo, kaj so se moji možgani spomnili, ko sem razmišljala, kaj bi povedala, o mojem življenju. Začnimo. Ok, number one. Moj rojstni dan je 16. marca 91, torej ko se je Slovenija osamosvojila, sem prišla prijokala na svet in po horoskopu sem ribica. Za ribice pravijo, da so izredno čustvene, z bogato domišljijo in da so malo take idealistke, torej dojemajo svet tako malo idealno, čez take malo rožnata očalca. Vse skupaj drži in to je prvo dejstvo o meni. Sem ribica in sem vse to, priznam. Ko sem bila majhna punčka, sem oboževala Julio Roberts, zdela se mi je čudovita, popolna, perfektna in njene filme sem gledala tudi tako po cel dan. In spomnim se, da je bil en film, Čedno dekle, katerega sem pogledala tudi 5-krat na dan in še danes ga znam na pamet. Moja najljubša hollywoodska oseba je definitivno Beyoncé. Mislim, kdo ne mara Beyoncé? Sem samozaposlena oseba, delam pa med drugim tudi na radiju. Na radiju Antena. Hashtag moja antena. Obožujem nakupovanje. Obožujem shopping. Sem zelo impulzivna nakupovalka, kar pomeni, da kar mi je všeč, ponavadi kupam. In kar je dobra stran, kar je plus, zaradi tega, ker dejansko nimam zgrešenih nakupov, oziroma nimam jih veliko. Vse, kar kupam, mi je ful všeč. Obožujem sadje. Moj najljubši sadež je sadež, ki ga težko dobimo pri nas, in to je papaja. Ful dobra. Vrhunska. In ko smo že pri hrani, do 10. leta sem jedla samo 3 stvari. To so bile bele testenine z veliko parmezana, druga stvar mlečni riž z kakavom in pa palačinke. Ups. Vedela sem, kaj je dobro, že pri 10 letih. In potem je mami rekla, da če ne bom začela jesti, da bo ona umrla. In potem sem začela jesti. Mami, koliko si grozna, res je to rekla. Moja mami je zlata oseba, imela me je zelo mlada, kot mlada mami, kot mlada punca. Pri 18 letih, čekaj, je bila stara 18 ali 19? Pri 18 letih me je rodila, 2 meseca kasneje je bila pol 19 stara in super se razumeva. Enkrat sem pa hotela, mislim, da sem bila stara 18 let, ko se nismo tako dobro razumele, ker so se nekaj skregale, ker so obe zelo glasni osebi, rečemo temu tako, sem spakirala stvari in hotela iti od doma. Pri 18. Rekla, ne grem se več. In pol me je čez balkon poklicala nazaj, rekla, Leja, prid nazaj. Pubertetnica sem bila. Hashtag puberteta. Jevala sem se 18 ur. Kaj? 18 ur? Kako me lahko nekdo muč? Mislim, koliko lahko najprej s tebe muč, pa še mene muč. In vsakaj čast moji mami za 18-urni porod. Jaz mislim, da si moja mami zasluži aplavz. Dober je naredila in splačal se je, upam da, če jo vprašam. Dajmo jo vprašati, dajmo poklicati mami in naj ona pove eno dejstvo o meni. A se strinjate? Hej, mami! Hej. Snemam video 26 dejstev o meni, zaradi tega, ker bom kmalu stara 26 let, a veš?
danes 26. Ampak so danes 26, ok. In zdaj sem kar povedala, da si me rojevala 18 ur. Drži. Zdaj pa... Nam bi koliko pozabila. Ja, verjamem. Ampak zdaj me pa zanima nekaj drugega. Zdaj imaš pa ti možnost, da poveš eno dejstvo o meni. Skozi tvoje oči, o meni, karkoli. Dejstvo o sebi. O tebi je težko izpostaviti eno dejstvo. In zato bom izpostavila dejstvo, da kjerkoli se pojaviš, zasedeš in s predmeti, in z energijo, z vso šaro, z vsem možnim, cel možen prostor. To je moja ideja. Super! To je eno tako najbolj obširno dejstvo. Tudi jaz vam tebe rada. Tudi jaz. Ajde, uživaj, hvala mamika. Ajde, lejči. Čau. Čau. Ok, naslednje dejstvo veliko pove o mojem zmedenem včasih karakterju. Enkrat sem mislila, da so mi ukradli kolo, ker živim na Gorenjskem, oziroma sem živela na Gorenjskem in potem prihajala v Ljubljano, sem imela kolo, katerega sem puščala na železniški postaji. In enkrat pridem z vlakom in ni bilo več kolesa. In seveda sem mislila, da so mi kolo ukradli. In minul je že en mesec, jaz brez kolesa, vsem sem povedala, ukradli so mi kolo. Grozen, brez veze, zakaj to morajo delati, zakaj so to grozni ljudje na svetu. In potem sem se dobila z eno kolegico v slaščičarni Zvezda. Pridem ven iz Zvezde in zagledam kolo. Moj kolo. Ampak preklenjen je bil pred zvezdo z mojo ključavnico, tako da noben mi ga ni ukradel. Pač bil je tam. Jaz sem očitno toliko padla v tisto torto, da me je zmedla in sem pozabila, da sem pustila tam kolo. In tam je čakal en mesec name in sem ga dobila nazaj. Noben mi ga ni ukradel. In že me še zdaj včasih heca glede tega. Še nikoli si nisem pobarvala mojih las. To je moja barva. Nikoli torej še ni bilo nobene kemikalije v tem smislu barve na mojih laseh. In ne vem, včasih me prime, da bi si jih mogoče malo posvetlila, ampak pol mi nekdo reče, še imaš pa tako lepe lase, ne delati tega, dokler res ni treba. Imam tudi kakšen siv las že vmes, ampak ga s pinceto takoj spulam in ne verjamem v tisto, kar pravijo, da pol zrasteta dva siva lasa. Ne. Sigurno ne. Tako da to, ja, nisem si še pobarvala las. Če bi imela en super talent, ali pa če bi lahko zbrala en super talent, bi zbrala to, da bi slišala, kaj ljudje mislijo, torej o čem ljudje razmišljajo. Vsi ljudje. To bi bilo dobro. Obožujem italijansko kulturo. Obožujem vse glede italijanske kulture. Hrano, kako so glasni, krilijo z rokami in obožujem njihov kapučino. V vezi sem že 7 let z mojim čudovitim fantom Anžetom in čas je, da pokličemo Anžeta za njegovo dejstvo o meni. Če bi mogel povedati eno dejstvo, na spikerju te imam, o meni, kaj bi to lahko bilo? Oziroma, kaj bi to bilo? Nikoli ne dolg čas. Se pravi, nisem dolgočasna oseba. Ne. Ok. Ok, ajde. Hvala, ljubezen. Dobro treniri. Dober, nikoli z mano dolg čas. To je kompliment. Kdo pa ima rad dolgočasne ljudi? Prebrala sem vseh 8 knjig Harryja Potterja, takoj ko so prišle ven, takoj sem jih šla kupiti in vseh 8 imam tudi doma. 8. knjiga, najnovejša, mi ni všeč. Grozna je. V osnovni šoli so me imeli učitelji zelo radi, zaradi tega, ker sem imela večinoma same petke. V 9. razredu sem bila celo taka piflarka, da sem imela vse zaključen 5. Vse zaključen 5. Dobila sem 1 4 v celem letu. Nekaj slišam. Piflarka? Ja, ful piflarka. Pol pa ne več tok naprej. V
Obožujem sladkarije, ampak ne kakršne koli, obožujem torte. Moja najljubša torta je sahar cake iz Zvezde. Vsak dan bi jo lahko jedla. Ful dobra. Obožujem suši. Če bi bilo po moje, bi jedla suši čisto vsak dan. Moja najljubša barva je rdeča, zaradi tega, ker iz nje naredijo roza. Imam enega mlajšega brata, Žana, katerega itak že poznaš, ampak ne zanimajo ga punce. Oziroma, če ga že zanimajo punce, potem to zelo dobro skriva. Tako da vse tiste, ki mi pišete, da hočete njegov kontakt ali Facebook ali kakorkoli, ne morem vam dati njegovega Facebooka in številke in tako naprej. Lahko pa pokličemo skupaj in ga vprašamo po njegovem dejstvu o meni. Naredimo to. Dajmo. Zdaj moram paziti, da vam ne pokažem številke. Halo. Hej, Tamao, Lejči tukaj. Halo. Zanima me, kaj bi ti povedal nekaj, če bi mogel nekaj zanimivega o svoji sestri. Nekaj zanimivega. Ja. Pa naj bo lepo. Ja. Zabavna. Kaj? Zabavna si. Zabavna sem. Ja. Ok, Anže je rekel, da z mano ni nikoli dolgčas, ti pa da sem zabavna. Ok, a se spomniš... Vedno narediš, da je tako dober pa. Super, dober, spet kompliment. Všeč mi je. Nadaljuj še kaj? Ne, se hecam, saj bo dost. Hvala, ljubezen. Ajde, čau. Čau, čau. A si še boven? Ja, še jutri ne grem v šolo. Ajde, čau. Čau, čau. Če bi zadela na lotu, bi verjetno se preselila nekam, kjer je skozi poletje, kjer je skozi toplo, skozi 28 stopinj in verjetno bi bila to Avstralija. Dvakrat sem šla na sprejemce na AGRFT in obakrat prišla tik do zadnjega kroga, torej ko samo še 2 ali pa 3 osebe odpadejo in obakrat sem bila jaz ena od teh oseb, torej ni mi ratal. Takrat sem bila seveda zelo razočarana, mislila sem, da bo, kaj bo pa zdaj, konc sveta, ne vem kaj, ampak danes sem vesela, da takrat nisem bila sprejeta. Življenje pač ponud nekaj drugega in danes sem srečna, da je tako, kot je. Moji zobje niso vedno bili tako ravni. V bistvu, če bi mojo mami vprašal, je tako, kot če bi mi jih nekdo vzel in vrgel v usta, tako so bili nametani. En čez drugega in v bistvu sem nosila več kot 8 let aparat. Najprej unga snemljivga, potem zvezdice, pol še enkrat unga snemljivga in še celo zdaj imam aparat po spodnjem, torej po spodnjem loku, spodnjih zobeh, spodnji čeljusti in ja, vse se da popraviti, je nauk te zgodbe. Če imaš krive zobe, se jih da popraviti. Če imaš mozolj, se ga da prekriti. S korektorjem. Od nekdaj sem se rajš družila s fanti. Ne vem zakaj. Mislim, vem zakaj. Zaradi tega, ker so manj upravljivi, manj razlagajo o tem, kaj se je drugim zgodilo in nasplošno se mi zdi bolj zabaven biti s fanti v fantovski družbi. In tudi moj najboljši prijatelj je moški, torej Klemen, ki se je pa lansko leto preselil v Berlin. Zakaj mi je to naredil? Najboljš, da Klemena pokličemo v Berlin in še njega vprašamo, kaj je eno dejstvo o njegovi prijateljci. Hej, babe! Zdaj imaš ti v bistvu čas oziroma trenutek, da poveš eno dejstvo o meni skozi tvoje oči. Give it a thought, razmisel, naj bo pozitivno. Prvo, kar se spomniš. Ok, prav, red. In kaj moram mislim, kaj, samo en stavek reči? Ja. Eno dejstvo, le vedno sladko snema. Tako da, če hočeš narediti veselje, jo pelje eno tortico na sladko. Res je.
Vsi najni dejti so nekako povezani bili s hrano. Povezani s tem, ja. Ja. Pogrešam te, veš? Ja, verjamem, da s tebe tudi. Ok, posnamem do konca, pa te pokličem, če imaš pol urce. Zmenjeno. Štima. Love you, bye. Super je imeti super ljudi okoli sebe, tudi če grejo nekam drugam, še zmeraj jih imamo v srcu, tako da nikoli zares narazen. Mislim, da je to tudi zadnje dejstvo, oziroma upam, da jih ni preveč ali pa premalo. To je vse, kar sem za vas pripravila danes o sebi. Upam, da vam je bilo zanimivo, zabavno, kakorkoli. Če me zname kakršnokoli vprašanje, ga lahko pustiš seveda v spodaj pod videom, bom probala odgovoriti. In nič, gledamo se v naslednjem videu, naročite se na kanal, če se še nisi, in ljubčke. Čau!